Nie, są na zobacz. Zobacz. A nie, oczywiście. Jeden. Smo registrirali na stranka in se bojijo naših besed. Ker naših besed je resnica. Tudi sem pred Koloseom. Je aktualna razprava o invalidskih zadevah s predstavniki političnih strank. Jaz sem predstavnica stranke enakih možnosti in tukaj je gospod, ki me ne spusti noter, ker sem na drugem okolju, sem na vozičku in me ne spusti noter. In zdaj bi rada prosila, ker to je javna zgradba, je javna zadeva, vsi novinari, vse politične stranke so prisotne in me ne spustijo noter, zato vas prosim, če lahko kdo pride tukaj. Zato, ker se bojijo, ker bomo povedali resnico. Imaš poklico, pa bomo vračil, dobro? Ne, sej. Ne. Sej pride policija, pride policija, sem tako da, ja. Hvala lepa. Pridam, ja, kar izvolite, prvo gospod Stojanovič, potem bomo pa imeli še tlele eno repliko. Izvolite. Ja, hvala za besedo. Dve zadevi bi pač rad rekel. Danes seveda smo se tukaj zbrali, bom rekel, pod enim pričakovanjem, da bo nastrpni govor ostal zunaj zidov te dvorane. Jaz seveda ostro nasprotujem trditvi, da so politične stranke, ki so tako rekoč v državnem zboru ustavno sprejele novelo zakona o rastninskem preoblikovanju Loterije Slovenije, rasistične. Ta zakon ne govori o nobeni rasi in nikogar z tega vidika ne diskriminira. Tako da bi pač prosil, da če iščemo skupne rešitve, jih tudi, bom rekel, na tej ravni iščemo, v strpnem in argumentiranem dialogu. Druga zadeva pa je, da se tam na gore že nekaj časa oglašajo predstavniki stranke enakih možnosti, ki prosijo za besedo in upam, da jim bojo organizatorji danes dali besedo. Ne glede na to, ali se z njimi strinjamo v njihovih pogledih, ali se z njimi ne strinjamo v njihovih pogledih, je dejstvo, da je njihov korak za vstop na politično prizorišče v smislu predstavniške demokracije z ustanovitvijo stranke pogumen korak. In zato mislim, da si zaslužijo danes tukaj tudi besedo, če so za njo zaprosili. Hvala lepa. Gospod Šustašič. No, jaz bi se najprej distanciral od interpretacije gospoda Stojanoviča. Jaz nikoli in tudi nikoli ne bom govoril, da je katerakoli stranka rasistična. Jaz govorim o tekstu in v odnosu do invalidov in njihovih veliko ustavnih pravic. Hvala lepa. Boste imeli možnost za replike, vkoliko bi želeli. Bi pa jaz prvo vprašanje vzel za to, da mečkano širimo, pa da tudi aktiviramo publiko. Gospod Janežič, izvolite. Lepo zdrav. Gospod Janežič, hvala. Gospod Stojanovič, ste se že prej javili posebni, verjeli, da ste še zdaj nekoliko bolj izvani, potem pa gospa Petra Rezar. Izvolite. Skratka, zakon so sprejele vse stranke, ni bilo stranke v državnem zboru, ki ne bi glasovala za zakon. To je ena. Pod drugo, gospod Franko Juri je sprejel gospoda Borisa Šuštaršiča z delegacijo na pogovor o temi oziroma o predmetu zakona. Z njegove strani ni bila podana nobena konkretna pobuda, ki bi zadevala vsebino zakona. Moj star oče ni pustil zdravja v rudniku, ampak svoje življenje. Moj oče je invalidsko upokojen. Sam sem delal kot prostovoljc v invalidski organizaciji, v humanitarni organizaciji in tudi služil civilno vojsko, bom rekel, v tem kontekstu.
Tako da nekaj tega sem tako na sebi, kot bom rekel, na svojih emocijah, družinskih izkušnje. Tako da kar tukaj zadeva zaresa, ima popolnoma čisto vest. Gospod v tisti vrsti z očali, ja, vi ste se javili k besedi, lepo prosim. Lepa gospa Dragica Bac, gospod Saša Stojanović, Zares, liberalno-socialna stranka, oziroma socialno-liberalna stranka. Ja, hvala. Danes ni tukaj med nami nikogar, ki ne bi obsojil diskriminacijo in diskvalifikacijo. Tako po telesu, kot po besedi. Zaradi tega se jaz zaključnih besed odpovedujem v korist tistih, ki bi v skladu s tem, kar invalidske organizacije v celotni Sloveniji zagovarjajo in danes niso tega izpričale, dal besedo predstavnikom stranke enakih možnosti vstop v državni zbor. Hvala lepa. Lepa. Razumemo sugestijo, gostitelji smo danes tukaj mi, ki smo tudi plačali račune za stroške, ki bodo nastali s tem dogodkom. Tako da, gospod Ivan Svetnik, socialni demokrati, izvolite. Socialna vključenost, socialna kohezija je temeljno načelo.